Zdenka Jelenič in Petra s svojim zgledom dokazuje, da so lahko nadvse dragocene tudi za misli, porojene za tekočim trakom. Nevenka izhaja iz številne kmečke družine, v kateri je bila izobrazba razumljena kot privilegij bogatih, zato je bilo samoumevno, da se mora po končani osnovni šoli zaposliti. Priložnost se je ponudila v bližnji kraški jami Paku. Postala je turistična vodnica, brez primernega znanja, brez uvajanja ali usposabljanja. Turizem je bil tedaj še v povojih, zato se je morala do vsega dokopati sama. Veliko je brala, da je obogatila svoj besedni zaklad in znanje o kraju, ki ga je predstavljala. Ko so začeli prihajati obiskovalci iz tujine, se je na lastne stroške učila nemščine in angleščine, da se je lahko sporazumevala z njimi. Potem si ustvarila družino in delo v jami ni bilo več združljivo z zahtevami vsakdanika. Zaposlila se v tovarni nogavic Polzela, kjer so jo postavili za tekoči trak. V monotonosti delovnika se je odprl čas za razmišljanje. Ideja si je sproti zapisovala v beležnico, ki jo je imela ves čas pri roki. Znova in znova se je zalotila v želji po izobraževanju, toda v hribovski vasici, kjer je doma, ni bilo nobenih možnosti. Česar ni, si je treba izmisliti, si je končno rekla in uredila vse potrebno za ustanovitev krajevnega odbora društva kmečkih žena. Začela je prirejati seminarje, tečaje, študijske kroške. Članice društva so se učile ekološkega kmetovanja, vzgoje in aranžiranja cvetja, urejanja kmečkega dvorišča, pa tudi peke, pripravljanja narezkov ter slikanje na svilo in steklo. Poleg tega so začele zbirati pričevanja o življenju prejšnjih generacij. Vsako leto pripravijo kakšen etnografsko zanimiv dogodek. Na pobudo društva je bila izdana videokaseta z naslovom Kmečko življenje pod lipo, zbrano pisno in slikovno gradivo, ki ga je uredila Nevenka Jelen, pa je bilo objavljeno v knjižici Ponkovška miza v petkih in svetkih.